tole, da me saj mečken vidite, ne. Tema je. In ne, to ni Nissan. To je nekaj drugega. Malo bolj bedenga. Močnejšega, ampak bolj bedenga. Ja, ne vem, koliko bom uspel posneti, ker se spet mudi, je panika. V podotik bom šel. Nekaj bom delal v podotiku. Lahko ugibate, kaj? Je že cela epizoda na ta račun. Pa verjetno bo še ena. Ker je to najbolj zanimiva stvar, kar jih počnem trenutno v življenju. Poleg službe. Ja, jaz imam službo. In to v dveh izmenah, dopoldan, popoldan. Tako da trenutno ne počnem nič kaj prav pametnega, malo po bagru šaram. Dokaj neuspešno. Oziroma, uspešno. Še nekaj sem polomil, mogoče vam bom pol pokazal, kaj pridem. Ja, ura je 9 preč, pol desetih. Jaz grem pa po kosilnico, kaj jo moram še pripraviti. Zakaj bi se vnaprej pripravil pa zrihtil stvari? V madonca. V redu. Se pravičujem. Voziti moram tudi z eno roko, tako da... Ja. Tunle, kaj v rdečo letu mi je čist zmedo. Pridem k malo nazaj, sam da neham voziti. Ok, no, smo že glih pri stvari, kaj mi je uspel. To je hidravličen filter za servo sistem. To je pa ta druga polovica. Ne počnite stvari na pamet, sploh pa ne počnite stvari, v katerih nimate pojma. Če ne bi radi neki škode si naredili. Zakaj rečem neki škode? Ker še zmer ne vem, koliko sem naredil škode. Se upravičujem, da vas šejkam okol, ampak moram zmontirati, če nekam vas dovte videl, kaj bom počel, kaj delam. No. Ja, vse mi kar gre. Na sreču ima GoPro malo stabilizacije, drugač bo to ful šejki. Jaz nimam pojma, kam snima. Si pa pomagam s trdečo tripojočo lučko. Jaz se iskreno preučujem sem sosedom. Snima, ok. Jaz se vsem sosedom iskreno preučujem, ampak kar je treba, je treba. Zahvaljujoč pomočniku. Hello. Zahvaljujoč pomočniku nisem kaj prav veliko uspel snimati, ker sem sam hitel, da mi čim prej fertik, ker je krepko nadležen pomočnik. Zdaj moram pa ven zapeljati rekvrc. To moram biti pa skoncentriran, tako da to pa ne moram prav veliko blabetati. Se pravi, če malo ste prašni. Jaz sem res car. Iz prve sem ga ven dubil. Jaz drugač nisem navajen rekvrc voziti pri kolce. Z veselom rekvrc vozim oseben avto, pri kolcu pa zelo malkrat in mi je tako malo neprijetno.
Zdaj sem na ozki cesti, kjer ni veliko prometa. Moram preguncati, da vidim, če bo kaj bencina izkesla v inšpricne ali parkosilenci. Mora poskakati, da se malo posede. Tukaj le še mečke naprej bomo šli pogledati, kako je parpet. Pa če se mi bo zdaj v redu, se vidimo v tankem parkeru. Ops, tukaj le prav na počas ostaviti. Vse štir smernike. Ok, pejte malo na mojo glavo. Nekaj kitajske GoPro nastavke. Ok, to je kukar tok. Jaz en klik. Z en klik sem je še prišponil. Stojka pjana krava, ok, gremo domov. Jaz sem pa ob 11 prišel domov. Ura je 7 zjutraj. Tlele mi bojo čisto vsi veseli, takoj kam začel delati. Se pravi čez 2 minute. Še veliko bom klev na glas. Ja, tukaj je zaenkrat trava še mokra. Tako da grem pogledati, kje je najbolj suho. Pa upam, da bom uspel pol kaj pokusiti. Zadnja četrtina. Nač. Malo bencina nalit, pa gasa. Se naredi dobrega soseda vsem tlele.
vem točen, koliko je ura, ker nimam. Ampak napredek je pa kar dober. Tole je vse potovčen. Tisle je skoraj vse. Tamle zgori, tam mali uni so potovčeni. Moram pa na ene 3 deci vode vid, pa v senco malo. Kaj drugač sem stopil. Dobar, da od zadi ne pokažem. Ok, update sledi. Topless sem, ja. Ura gre na 10. Vroče rotuje kar par norcih. Štarter pobijam. Vroče rotuje kar par norcih. Sem še ta najbolj strmo manj za pokusit. Se bo, malo moram še pit, pa bom pa naprej kosil. Ok, do prihodnič. Skoraj sem vas pozabil. V bistvu sem vas. Ker vidite, sem zdaj civilno oblečen za službo. Ja. Pokušen imamo vse. Imam. Tako da grem delat. Glej ga vraga, spet je tema. Pa... Ja, lučka svet. Že od danes zjutri. Gently, gently. Dobar. Ja, lučka že od zjutri svet. Na žalost, kako nalagam pa razlagam, nimam cajt snemati, ker je zelo hektično. Mogoče lepega dne, ko bo posijalo sonce. Nač, domov. Kosilnico dol vržem, prikolico nazaj pelam. Pol pa domov spat. To je to. Tak je plan, bomo probali uresničiti ta plan. A ja, pa tankati. No in koliko cajt se bo ta še na prazen vozu. Ok, hitra sprememba plana je bila. Najprej sem šel tankat, zdaj grem pa domov kosilnico razložiti. Ker sem šel že tako na prazen, da je začel cukat. Kar pa ni glih najbolj zabavno. Sploh pa ne na avtocesti. Že drugič. Z 2 avtomobiloma. Ne id. Če ka se lučka pržge, pejte tankat takoj. Ne odlašat. Ni dobro.